stoletniko imamo vsi globoko spoštovanje, a ne? Ko sem si na salonu v Ženevi ogledal Citroen Type A v perfektnem stanju, sem že bil navdušen. In tako kot mi raditelje naše kline koničke oživimo, tudi med nami obstajajo pravi stoletniki. Takšni, ki si v naši vdaji zaslužijo prav posebno mesto. A veste, da ste starejši kot marsikatera avtomobilistična znamka, celo Citroen? Ja, to starejši pa res sem. Ja, takrat jih je še zelo malo, so blizu bili. Prvi avtomobil sem praktično videl, ki se je kraljica pripeljala na Bled z avtomobilom odprt. 6 let sem bil star, sem harmoniko, sem pival ven z avtomobilom. Jaz sem jih zašpilil, bod moja, bod moja, bo še v Lešenko dal. Potem je Kušenva, ja je šla v avto, v krasen, ne vem, kaj je bil že Cadillac, mislim, da je bil. Tako nekaj in potem je šla domu. Kateri pa je bil vaš prvi avto? DKV. DKV? Ja, DKV, dvotaktni. Ste ga imeli dolgo? Ne dolgo. Toliko časa, kar sem bil v Jugoslaviji, potem so pa Nemci prišli. Ne, vojska prišla, se vse zaplenil. V svojih 100 letih ne, ste izumili marsikaj, ne, od parfumskega pršilca do plastične zadrge. Ste izumili tudi kaj za avtomobilsko industrijo? Pohen, pribore. Sem izumil za, ta prvi za smuči, za tekačke smuči, pri stran, takole z teh narbitvi. Potem gor ta velik. Potem sem za zaklenit, ki so jih kradli. Potem sem, tukaj je bil ta od sonca, ti zavsi, senčnik. Sem naredil v Titogradu en štef, ki je mu take reči za not dati, očala pa to. Se čez potegnil, je bilo fantastično. Ja, potem sem naredil, pa ni bilo slabo. Šajmo mi se, te smo toliko, ki smo tako probali, kaj je takole. Potem smo delali tele za dvigati dvigalke, za napumpati pa to. Pa potem kolesa spodaj, da se jih vzrigli v korporiru plano, da se zaparkilo kam noter. In za avtomobile sem to naredil. Potem sem v Ljubljani naredil, da se čevlje niso zločali, pete. Toliko sem narje zaslužil. Tako sem se fajn bil. Jaz sem okoli v življenju nisem zaletel. Nič, parkrat sem ven spelal in kar sem se zavrtil, ki je bilo leden. Kraljeva družina egipčanska je bil moj sponzor. In egipčanski kralj mi je rekel, Peter, kva hočeš za rojsten dan? Aston Martin. Za špas sem rekel, to nam ko pozabil. Pred hišo Aston Martin. Z mašnico na vrhu celofan papiri. Peter je prava legenda. Ob vseh izumih in patentih ima v bistvu največ zapovedati o svojem razburljivem življenju in koga vse je poznal, med drugim Franka Sinatra in najlepše igralke hollywoodske klasične dobe. Tako da zdaj veste, kako boste v življenju najbolj uspešni.